Po besedah ravnateljice vrtca Majde Kušar Ambrožič so našli rešitev, s katero se strinjajo tudi starši. Vseh 35 otrok bomo preselili v vrtec Labot, razporedili jih bomo v dva oddelka, v oddelek od 1 do 4 let in oddelek od 4 do 6 let. Bodo pa morali za najti hojco dolgoročno urediti nove prostore. Starši in vodstvo vrtca si želijo prizidka k šoli, po njihovem najcenejše rešitve ali odkupa sosednje hiše. Smiselno bi bilo razmišljati vse ob enem, ne? Če se že selimo, bi se bilo smiselno preseliti za mogoče 4 mesece, pa se v tem času še prizidek naredi in gremo mi noter in normalno lahko noter funkcioniramo. Primerjave so bile narejene, okvirne za hišo, natančne za prizidek, možnosti prizidka so takšne, kakšne so. Projekt je bil ocenjen zelo visoko za cel prizidek. V zadnjem času se je tudi pojavilo še neke druge možnosti, ki jih še moramo preučiti za prizidek, kot montažni prizidek. Odkup hiše je najhitrejša rešitev, ne pa nujno tudi najcenejša. Za zdaj je torej še vse odprto.